Lepo pozdravljeni, ljubitelji tiramisuja in tudi ostali, ki še to boste postali. Danes bomo pripravili fantastično, slastno, okusno, božansko, sočno in nadvse čudovito različico tiramisuja. Božanska, bogata krema, ki ima vnotr dodatek arome ruma, potem imamo tukaj le ananas, ananasov sok v piškotih in pa še par plasti praženega kokosa. Da ne govorimo o tem, da je kokos tudi v kremi. Tole je res tropska bomba, ki jo treba poskusiti. Vzamemo ananas iz konzerve in ga odcedimo. Konzerviran ananas uporabimo zato, ker ima svež ananas encim, ki reagira z mlečnimi beljakovinami in lahko pogreni. Koščke ananasa drobno nasekljamo z nožem ali pa v multipraktiku. Ananas prestavimo v lonec, kateremu dodamo še nekaj žlic sladkorja. To je odvisno od tega, kako sladek je ananas, ki ga uporabljate. Tale ananas zdaj premešamo skupaj s sladkorjem in ga segrejemo toliko, da začne brbotati oziroma rečemo temu dovretja. Potem bomo dodali rum, to malce pokuhali in pa še koruzni škrob zmešan v vodi. Ta škrob bomo dodali potem na koncu zato, da zgosti še tiste proste sokove ananasa in vse skupaj naredi tako fino, gosto, da se bo lepo prijelo tiramisuja. Vse skupaj segrevamo toliko časa, da segrejemo skoraj do vretja. Nato dodamo rum, lahko uporabimo tudi aromo ruma. Koruzni škrob zmešamo v hladni vodi in ga dodamo k vročemu ananasu. Tole dobro premešamo in kuhamo še nekaj časa, tako da se bo sok ananasa zgostil. Ananas zdaj prestavimo v hladno posodo in ga damo v hladilnik. Vzamemo kokosovo moko in jo popražimo v ponvi. Pražimo jo lahko tudi v pečici. Praženo kokosovo moko prav tako odstavimo za kasneje. Ko imamo kokos popražen, tako fino diši po kokosu, tole odstavimo in damo na stran. Se pravi, kokos je pripravljen, ananas se nam hladi, naš tropsko obarvan pina colada tiramisu je že skoraj ready, pripravljen. Zdaj bomo pa se lotili kreme, tako da dajmo ločiti jajca na rumenjake in beljake. Jajca sobne temperature ločimo na rumenjake in beljake. K rumenjakom dodamo sladkor in vse skupaj stepemo. Stepamo toliko časa, da jajca in sladkor posvetlijo. Trajalo bo približno 5 minut z električnim mešalnikom. Vzamemo maskarpone in ga dodamo v skledo mešalnika. Najprej ga bomo morali zmehčati. To lahko storimo tudi ročno. Ko se maskarpone takole zmehča, pričnemo postopoma dodajati jajčno mešanico. Da bo krema še bolj kokosova, bomo dodali tole kokosovo kremo, ki je fantastična. Mene malo spominja tako na blago kislo smetano na osnovi kokosa. Tole bo super dopolnilo okus, dodamo jo pa 250 gramov. Poleg tega, poleg kokosa,
bomo dodali pa še čisto nekaj kapljic arome ruma. Tako da bo vse skupaj res lepo zaokroženo. Dodamo še aromo ruma in vse skupaj premešamo. Sedaj pa v drugi čisti skledi stepemo beljake. Beljake sedaj postopoma umešamo k preostali kremi. Umešavamo jih nežno, tako da bo krema čim bolj rahla. Zdaj imamo pa čisto vse pripravljeno, da se stavimo tiramisu. Ampak preden to naredimo, se pa naročite na Lidlov YouTube kanal, ker sicer jaz ne bom tega sestavil in recepta ne bom pokazal do konca. Ok, hecam se. Dajmo začeti. Na dno pekača najprej dodamo nekaj žlic kreme in jo razmažemo. Vzamemo piškote in jih namočimo v odcejen ananasov sok. Sedaj pričnemo z zlaganjem tiramisuja, tako kot pri klasičnem. Piškote dodamo po celem pekaču. Nato jih prekrijemo s polovico ohlajenega ananasa. Tega enakomerno razmažemo čez piškote. Sedaj pride na vrsto krema. Polovico kreme premažemo čez ananas. Enakomerno jo razporedimo. Nato pa vzamemo kokosovo moko, praženo kokosovo moko in jo polovico posujemo povrh kreme. Sedaj pa preprosto postopek ponovimo še enkrat. Torej, dodamo namočene piškote, čez ananas, kremo in tako naprej. In še zadnja plast kreme, malo kokosa povrhu, potem damo pa tole v hladilnik za par ur, tako da se fino vse sestavine povežejo. Popolna krema. To dodamo zdaj na hladno. Za par urce, jaz bom dal zdaj na 4 urce, lahko tudi čez noč. Preostanek praženega kokosa, ki nam je ostal, bomo pa dali gor tik pred postrežbo. Podobno kot naredimo s kakavom pri klasičnem tiramisuju. Ohlajen tiramisu postavimo na pult in ga tik preden ga postrežemo, posujemo še s preostankom pražene kokosove moke. Zadevo zdaj samo narežemo na koščke, kakršnekoli velike že želimo, in postrežemo. Veliko zabave pri ustvarjanju vam želim in dober tek!